TV. Kids TV. Dan, Dan, dobar dan, Diana tu in ti si tam. Andiamo skupaj. Dan, Dan, dobar dan, jaz sem tu in ti si tam. Ste pripravljeni na nov risarski podvig? Jaz tudi. Se že spomnite, kaj sem vam obljubila, da bomo ta teden narisali? Palčka, tako je, pomagača od Božička. Kaj? Ne reče se palček pomagača od Božička? Ampak kako? Škratek je. A ste prepričani, da je škratek in ni palček? No prav, pa naj bo, potem se pa naučimo narisati škratka. A vas spomnim še enkrat, kako zgleda škratek, ki se ga naučimo narisati. Poglejte ga. Zelo je prikupen. Takole, napotke si bom dala tule, da jih imam, kako jaz rada rečem, na dosegu oči, ker tako kot ste že sami ugotovili, je škratek nekoliko bolj zakompliciran za narisat, kot so morda stvari, ki smo jih v preteklosti risali. Ampak to še ne pomeni, da ne bomo zmogli. Zavihajmo rokave in se potrudimo po svojih najboljših močeh. No, izberimo najprej barvo. Jaz si bom izbrala modro. Tako, napotek številka ena. Najprej bomo škratku narisali glavo. Takole. In glavo ima okroglo. Vam je uspelo? Odlično. Gremo na napotek številka dve. Narisali mu bomo laske. In sicer, tule boste v zgornjem delu glave narisali en tak polkrog in potem tule še en manjši polkrog. Dobro? Ok, gremo naprej. Škratek mora videti, s čim gledamo. Z očmi. Odlično. Pa bomo tule nekje na sredini glave narisali dve manjši pikici. Tako. In to so njegove oči. Zdaj pa tule na napotku številka dve, če dobro pogledamo, bomo morali narisati dve črti. Se pravi, recimo, da damo svoj takole kazalček na sredino glave, in rečemo, da bomo čisto tule na koncu kazalčka narisali eno rahlo ovalno črto. Tako. In potem bomo dali še mezinčka zraven, tako. In bomo od mezinčka dol narisali še eno rahlo ovalno črto, nekoliko krajšo. Vam gre? Lahko grem naprej? No, pa grem. Napotek številka tri. Najprej bomo našemu škratku narisali nos. In ta je tak ovalne oblike. Takole. Evo ga. Nos ima. Ma, tudi vaš škratek nos? Dobro. Zdaj bomo pa polkrožno povezali, se pravi, glavo in tole črto, ki smo jo prejle narisali. Takole. Odlično. In enako ponovimo tule spodaj. Hop. Hop. Tako. Mamo vsi? Mamo, gremo naprej. Napotek številka štiri. Ok, njegovo kapico. Kako naj vam razložim? Dajte poskusiti slediti mojim gibom, pa bom jaz vzela rdečo barvo, da boste lažje in bolje videli. Poglejte, tule pri koncu laskov bomo naredili takole. En rahel oval in gor gre na špico. Takole in se spustimo dol do konca teh lask na sprotni, se pravi na moji desni strani. Mamo to? Mamo, odlično. Pa usta mu bomo narisali, pa ker imam že rdečo v roki, bom usta narisala kar z rdečo. In je tak polovica ovala, ali pa polkrožno mu narišite, usta pa bo tudi čisto v redu. In nogice, nogice mu bom narisala z modro. In sicer bomo narisali eno ravno črto, pa eno zraven, še eno ravno črto, pa na drugi strani ponovimo. Ravna navpična dol črta, pa še ena navpična črta. Takole. Napotek številka pet, povežemo nogice z vodoravno črto, pa še tule pri desni nogici. In narišemo rokice. Rokice ravno tako narišemo črte. Črto eno ven, pa še eno takole, pa še na drugi strani ena črta, pa poleg še druga. Tako kot smo prej povezali nogi z ravnima črtama, povežemo tudi roki. Takole, pa še na desni. Odlično.
Da bo naš škratek slišal, potrebuje ušesa. Ušesa bomo narisali nekoliko večja, kot imamo mi. Vsi vemo, da imajo škrati taka posebna špičasta ušesa. Pa narišemo eno rahlo ukrivljeno črto, tule na desni. In povežemo s še eno rahlo ukrivljeno črto. In enako ponovimo na drugi strani. Ena rahlo ukrivljena črta, pa še druga. Moji ušesi nista ravno enaki, tako da moram popraviti. Tale na desni ušesek mi je bolj všeč kot tale na levi, tako da bom tega le zbrisala in ponovila vajo. Takole. Samo, da je to. Ravno enak najbrž ne bo, ampak se bom potrudila, da bo čim bolj enak, se pravi. Še enkrat. Ukrivljena črta, ki jo povežemo s še eno ukrivljeno črto. V redu je, jaz sem zadovoljna. So vam všeč ušesa mojega škratka? So ne? Meni tudi. Gremo naprej. Pa bomo, tukaj mu moramo še njegove čeveljčke narisati. In sicer narišemo takole. Tule spodaj, pri levi nogici od škratka, najprej ravno črto, ki jo na koncu zavijemo v tak polkrogec. Kot črka J, tisti, ki že črke poznate, ampak narobe obrnjena. In enako na tejle desni strani, ravna črta, ki jo na koncu zavijemo v polkrogec. In tule napotek številka 7. Zdaj bom pa vzela zeleno barvo, pa mu bom tule na majčki narisala tako ravno črto, da bo njegova majčka mečkem bolj razgibana. Tule pri hlačah, da bomo vedeli, da so hlače, naredimo od polovice dol še eno ravno črto. Čeveljčke bo treba tudi povezati, pa bomo naredili, se pravi povežemo, vidite tule, od nogice do tega le spodnjega dela čevlja in tule naredimo še eno tako ukrivljeno črto. Odlično. Pa ponovimo na desni strani. Krasno. Dobro. Roke. Zdaj pa takole. Roke lahko naredite, tako kot imamo rokavice. Veste, kaj so rokavice? Takole. Se pravi, je tle vse zaprto, pa je samo en prstek viden. Tako mu lahko naredimo tako rokavičko. Tisti, ki pa imate problem tudi to narisati, mu narišete pa kar takole. En krogec, pa ima tako zaprto rokavico za čez vse prste. Zmenjeno. Evo. Pa bom na desni strani narisala. Se pravi, rokavico z enim prstkom ven. Takole. Na tej strani pa narišem samo eno tako polkrožno rokavičko. Dobro, vi pa se odločite, katera vam je ljubša. Gremo dalje. Zdaj bom potrebovala, kar obdržim še zeleno, bom najprej mu nogavičke okrasila. Takole, pri nogavičkah naredimo nekake manjše črtice, takole vmes, da bo imel naš škratek pisane nogavičke. Takole. Krasno. Zdaj bom pa zamenjala in bom vzela rdečo barvo, da bom škratku narisala še cofek okrogel tule na njegov kapi in rdeča lička tule en krog, pa še en krog. Evo, pa smo ga končali. A vam je uspelo narisati škratka? Vam je? No, meni tudi in sem res, res zadovoljna. Prejšnji teden smo se naučili narisati darila. Poglejte, pri temle škratku sta tudi dve darili. In če želite, lahko svojemu škratku dodate še dve darili. Samo poglejte video od prejšnjega tedna, če se slučajno več ne spomnite, kako darilo narisati. Odlično! Jo, to je to za danes. Naslednji teden nas čaka še en zimski motiv. Ste že radovedni, kaj se naučimo naslednji teden narisati? Kaj? Bi radi, da vam spet namignem oziroma povem kaj? Škratek, kaj ti misliš? Povem otrokom, kaj bomo risali naslednji teden. Vas res tako zelo zanima? Res? No, prav. Pa vam pa povem. Oziroma pokažem. Prav? Bom samo pokazala. Naslednji teden se naučimo narisati njega. Zdaj pa sami ugotovite, kdo to je. Dobro. Evo, tule ga bom odložila, da bo lepo počakal do prihodnjega tedna. Mi pa se bomo samo še močno objeli, si poslali poljubčke in rekli, pa pa do prihodnjič.